Bolnišnice morajo v skladu z navodili pristojnega ministrstva k programu dela in finančnega načrta poleg ostalih prilog dodati tudi obrazec 3 spremljanje kadrov. Z ustrezno ureditvijo podatkov v sistemu Kadri 4 vam rešitev omogoča izpis planiranega števila zaposlenih na izbrani dan po kriterijih, ki so določeni v obrazcu spremljanje kadrov. Prav tako je v sistemu Kadri 4 omogočen izpis dejanskega stanja zaposlenih na izbrani dan po kriterijih, ki so prav tako določeni in predpisani v obrazcu 3.